Doktorica Petra Bogovič z Klinike za infekcijske bolezni in vročinska stanja Univerzitetnega kliničnega centra Ljubljana se je skupaj s sodelavci posvetila preučevanju poteka in izida klopnega meningoencefalitisa. Gre za vnetno bolezen osrednjega živčevja, ki jo prenašajo klopi. Izsledki doktorice Bogovič omogočajo jasnejši vpogled v imunske odzive v poteku klopnega meningoencefalitisa in boljše zdravljenje bolnikov. Ko sem zvedela, da sem finalistka natečaja, sem bila res iskreno vesela, tako da hvala vam. Bi lahko Alzheimerjevo demenco v prihodnje odkrivali prej in jo zdravili učinkoviteje, magister Edin Begić iz splošne bolnišnice dr. Abdulah Nakaš v Sarajevu je prepričan, da je to mogoče. Sodelavc je dognal, da je lahko označevalec srčnega popuščanja B natriuretični peptid tudi pokazatelj kognitivnih motenj pri Alzheimerjevi demenci, saj so, podobno kot sicer v življenju, tudi v medicini srce in možgani neločljivo povezani. Ovaj konkurs je divna stvar, prvenstveno zato što je neko obratio pažnju na ono što vi radite. U ovom današnjem svijetu vjerovatno je nauka na margini i ove stvari nisu toliko interesantne. A kada neko vas prepozna u toj masi, a još vas spoji sa kolegama koji slično radi ili slično razmišljaju, to je sigurno lijepa stvar.